Zdravo, jaz sem Elvis Kodič in sem v kavarni Zvezda, skupaj s Sašo tam. Šketa. To sem jaz. Čau, Elvis. Čau, Sašo, kaj zdaj? Kaj pa ti v Ljubljani delaš? Ne vem, prišel sem probati tole tortico v Zvezdo. Ja. Pa lažeš, srečala se, sem čisto šajen. Čisto šajen, ja. V bistvu si insistiral, da pridem tole probati. Ja. Skratka, food logu bova posnela dan skupaj z Elvisom in sva šla v Zvezdo poskusiti torto Luisa. Meni se zdi, da ima noter malino, neka pariška krema, ja. Garaž, ja. Biskvit. Ok. Zgleda kar dober, no? Ja, meni zgleda the best. Samo zakaj imam jaz tole? Ok. Sveči najprej probi. No, da imam jaz najprej. Ja. Sem bil glih v finalu. Ti si večji stručko, ja. Jaz, ja, veš. Jaz krompir znam skupaj, te pa to, ne? Probaj. Ok. Če se ne motim, so tole torto najprej imeli v eni narodni galeriji, ali kje tam, ko imajo tudi zvezdo? Možno. Ja, ko se sem. Oh, wow. Ful je dobra. Tale ganache je ful dobra, ne? Veto. Oh, the best. Ta vaniljava krema, ta vaniljava krema. Kako pa stane ta zadeva? Stane. Koliko stane, ne pogledam. Gledam. A je vredna toliko svojega denarja. Koliko misliš, da je? Jaz bi rekel 4. 24. Ok, 20 centov je predraga tale torta, draga zvezda, če mene vprašate. A daj, ne boj škrt, no. Ja ne, pač rej, mislim, se je res dobro, no, sem pač 4 evre. In drugače, kak je pač naš? Ej, drugače smo v Ljubljani. Delam čez poletje. Se isto učimo o glede teh tortic, tako da tale mi je zelo cool best. Ti si zdaj delo kje, v ene sečečarni, ali ne? Če pa malo. Poznaš kje? Vem. Veš? Šiški. Tam, kaj je stara cerko. Ja, tam še sesto stara tam. Cerko. Ja. Bliz... Po čem so oni najbolj znani? Po čem so oni najbolj znani? Ja, v bistvu Tanja, ta lesnica, je začela najprej s sladoledom. Ok. Kaj ga je imela najprej na Čopovi. Tam, kakor je zdaj ta puff pancake. No, tam. Pa se je pa začela resno s tortom ukvarjati na ostalimi slašicami. In pol je odprla tam v bistvu slašičarno. Ja, ima prav hardcore tortice, no. Tako no. Da si se dosti naučil. Ful. Se pa v bistvu zdaj daš pa svojo slašičarno odprl. Kar letos. Ne se ne. Ne vem, bomo videli. Letos. Letos, definitivno. Ja, nič, ne, kaj ne rečem. Ni sicer master šef, imamo pa zato svojo kamero, pa nobena režija ne bo zmontirala, tako kot ne bo hotel. Oziroma, jaz bom ta režija. Ne, ampak je res dobra. A bi priporočil to torto folku? Bi rekel, ne se ja, probajo. Folk, prite v Zvezda probat tortico Luiz. Ker pa je res dobro. Ne Zvezda, ne, če pomala, nista plačala tega. Tako da so najni pristni izjavi oziroma mnenja. Ja, v bistvu ja. Free reklama. Jaz bi dal mogoče čist malo več malin. Mogoče pa res. Samo je ful dobro renovešeno, tudi tekstura je the best. Skako da bi... A te spokaj biskvita? Skoraj, če me jo všeč. Kremna torta Luisa. Uživite, lepo se mejte. Ajde, čau. Ajde.